Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo V Faktor. Pogovarjamo se o padcu zakona o drugem tiru. Danes na Vrhovnem sodišču z menoj sta Tino Mamić in pa Vili Kovačič. Zdaj, dolžan sem še eno opravičilo. Na začetku daje so me obvestili, da je nekoliko nagajal zvok, tako da nismo videli izjave sodnice, ki je pač presodila to, kar je presodila. Končali smo pa na debati okoli datuma, novega datuma referenduma. Zdaj, Vili, ti si rekel, da predlagaš 10. junij, takrat, ko bodo parlamentarne volitve, čeprav tudi parlamentarne volitve še niso čisto točno določene, ampak očitno bodo 10. junija. Zakaj se ti zdi ta datum najbolj primeren? Jaz nisem nikoli rekel 10. junij. Jaz sem rekel hkrati z parlamentarnimi ali lokalnimi volitvami. Aha, tako, okay. Za moje pojme je najboljši datum jeseni z lokalnimi volitvami. Zakaj pa meniš, da je to najboljši datum? To bi bilo najboljše zato, da se te stvari ne bi tako politizirano mešale med sabo. Uh-huh. Veste, potem se bo bolj debata o programih, o tem, kaj stranke zastopajo, namesto tega kreiranja o drugem tiru. Zato ampak zdaj, to... so pa tudi, glej, vidi se pa tudi, da bi vtegnil ta referendum biti celo prej, ne, aprila oziroma maja, kako? Jaz bom vse sile napel, da to ne bo, da bo to takrat, ko se dela volitve ene ali druge. In samo butalska pamet bi to zagovarjala, da je to posebej. Ampak enkrat je že zmagala butalska pamet v tej zvezi. Ni treba, da vedno. Ne samo enkrat. Tino, kaj pa ti misliš, kdaj bi bila najbolj primerna zdaj? Kdaj bi bil referendum najbolj primeren? Najbolj primeren datum za referendum? Če rečemo zdrava kmečka pamet, vemo, ali z enimi ali z drugimi volitvami, kot je gospod Kovačič rekel. Ampak vemo, da v naši državi zdrava kmečka pamet ne prevladuje, posebej pri politikih levice. Spomnite se referenduma o arhivih, ki je bil 14 dni pred evropskimi volitvami. Ne? To pomeni, da daš toliko več denarja, ne? Zato da izveš rezultat, ki bi ga lahko izvedel 14 dni kasneje. In ne samo to, 14 dni kasneje bi bila udeležba večja, torej bi dobili več ljudi, ki bi povedali, kaj si mislijo. Ne? In če bi levica, politična levica, ki temu nasprotuje, bila demokratična, če bi demokratično razmišljali, bi rekli, seveda, skušajmo narediti tako, da bo čim več ljudi prišlo na volitve, da bo čim več ljudi odločilo o tem problemu, če je to velik problem, oziroma o tej veliki zadevi, kot je konkretno drugi tir. Ampak ne, oni delajo tako, da bi bil kvorum čim manjši, oziroma da ne bi dosegli kvoruma in da bi zaradi tega referendum propadel. In to v bistvu kaže, da so nedemokrati po svoji duši. Druga stvar, premier Cerar se je danes postavljal na sodišču kot skrben gospodar. Ne, on je proti zakonu delal, proti ustavi celo, zato ker je rekel, da je to dobro za državo, da se mora obnašati kot skrben gospodar. Če bi se obnašal res kot skrben gospodar, potem bi bil referendum istočasno s predsedniškimi volitvami. Ne pa dvakrat, ne, ker je takrat toliko denarja sfrčalo v zrak. In isto se bo sedaj ponovilo. Jaz se upam staviti, da bo ta tako imenovani skrbni gospodar se prelivil v ponovno politikanta, tako kot vedno, in da volitve ne bojo istočasno z drugimi in da bomo davkoplačevalci morali plačati toliko in toliko milijonov za ene dodatne volitve, da bo premier na ta način skušal zmagati. Na meni se je zdelo najbolj srhljivo to, da je Miro Cerar, predsednik vlade, kot pravnik, ne, kot ustavni pravnik, ne, takrat ob tisti nedavni predstavitvi makete, ne, celo pozival Vrhovno sodišče, ne, naj odloča tako, ne, tako da ima v mislih celo to, da so že milijoni in milijoni evrov pripravljeni za drugi tir, da se razdelijo in tako dalje, ne, kar seveda nima dobene veze z neko pravno razlago zadeve. Ne. Ampak vsem, Vili, to bi te še vprašal, zdaj, na nek način si pa zgubil ti referendum, ne? Če zdaj govorimo, da si zmagal, si takrat na nek način zgubil, ne, na referendumu. Kako se bo zdaj ti lotil te taktike zdaj za naslednji referendum? Vse sile moje bojo za to, da se to združi datumsko. In če ne bo, se bom pritožil. Se bom ponovno pritožil. In mislim, da enkrat pa moja zdrava pamet prijeti v spredje. In državna volilna komisija, ki je zdaj na potezi, ne, dva dni po vročitvi sodbe mora o tem odločiti. Ampak sodba se pa zapravo še piše, ne? Se sodba ni še napisana. Sodba, jaz sem slišal, da je že objavljena.
da je že objavljena na spletu, ali kje že, ne? Po mojem, danes sploh ne, mislim, da so na spletnem portalu Jus Info, vse koliko sem jaz razumel, Boštjana Emzo Pančiča, so objavljene nekatere podrobnosti ven iz sodbe. Ne vem pa, če je cela sodba objavljena. To se bomo še malo počakali, ne? Uh-huh. Ampak kljub temu, ne? Logika mora biti, ne? Da se z državno volilno komisijo dogovorimo skupaj sporazumno za datum. Kar se pa datuma tiče na splošno, ne, za naše referendume je pa to. Ne. Predlagatelj referenduma do zdaj ni imel nobene besede pri tem. Moje stališče je, naj o tem odloča predsednik državnega zbora in predlagatelj referenduma. Če pa ti dva ne morete soglasja dobiti, pa o tem odloči predsednik države. Vedno pravimo, da nima kompetenco, mu treba, da če kakšno ne, pa naj to kompetenco dobi. Končno bi se zadeve manipulacije z datumi na ta način zelo omejile oziroma končale. Ne. In jaz sem optimist, bom šel tudi k predsedniku države, da ga pozovem, da se on zavzame za to. Ker zdrava pamet mora prijeti iz večjih koncev. Ne mora priti sam od državljana K, pa od še nekaterih drugih, ne. Ampak predvsem od predstavnikov, ki nas zastopajo. In do nekaj si hotel dodati, ne? Ja, jaz mislim, da čas je za volilno reformo. Ne? Volilna reforma je zelo pomembna zadeva, ki bi jo morali narediti in bi jo lahko tudi ta vlada, ker ima dvotretinsko večino v parlamentu, bi jo lahko tudi sedaj do volitev naredila. Ne? In tu je cela serija stvari, ki bi jih morali spremeniti, od ukinitve državnega sveta do uvedbe preferenčnega glasa in tako naprej. Ampak ena od teh pomembnih stvari je tudi, kako zmanjšati denar, kako zmanjšati stroške za volitve. In edno teh predlogov je, da se vsak referendum veže na prve naslednje volitve. Torej, ko se predlaga referendum, se reče, dobro, bomo glasovali o tem referendumu na prvih naslednjih volitvah. Ne? Ali pa recimo, če ni dve leti volitev, potem lahko naredimo nekaj vmes. Ampak sicer se pa, če je pol leta, ni noben problem, se vedno veže na volitve. Isto recimo na podoben način bi lahko združili tudi recimo volitve predsednika republike, ki ima petletni mandat z volitvami v Evropski parlament, kjer je tudi pet let, ne? In na ta način bi lahko bistveno manjkrat šli na volitve in si naredili manj stroškov, ne? Ker demokracija je pač draga in zakaj je ne bi ocenili, če gre to iz naših žepov? No, predvsem pa je treba tudi malo poenostaviti tale kvorum na referendumu. Moja poanta je to, da ima predlagatelj referenduma besedo. Pa ga zakaj so daj državljani izključeni iz tega odločenja? Kako da se lahko samo funkcionarsko odloča in to mimo vseh zdravih načel. No pa zdaj, če gremo še malo na, imamo še 8 minut do konca, če gremo še na te politične implikacije, te današnje odločitve Vrhovnega sodišča. Zdaj, po nekaterih informacijah naj bi predsednik vlade šel po nezaupnico, oziroma po zaupnico v parlament, na podlagi tega, kar se je dan zgodilo. Pa po vajnem mnenju, a mislim, da bi mogel sicer Miro Cerar zaradi tega odstopiti? Če ima količ kaj časti, bo vsaj ponudil odstop, oziroma šel po zaupnico v parlament. No to naj bi zdaj slišim šel, ja. Ja, če tega ne naredi, je res brezsramen politik, kar je že veliko krat pokazal. Zdaj, to bi bilo tudi bolj čisto kot odstop, zato ker odstopil itak ne bo, ker v Sloveniji nihče ne odstopi za nobeno stvar, tako da je noro pričakovati kaj takega. Ja. Ne, ampak jaz mislim bolj na nekaj drugega, da tukaj Miro Cerar je z današnjim dnem politično mrtev in ne bo se nikoli več pobral. Politično ne bo več igral v tej državi po 10. juniju nič več. A mislite, mogoče zdaj, videla, da je to? Ena, ja? Ena druga težava pa je, da se bo 10. junija bo maska Cerarja, torej Mira Cerarja, padla dol in iza te maske se bo pokazal Marjan Šarec. In to je zdaj, ne? Mi se bomo zdaj vsi spravljali na Cerarja, ki bo grešni kozel, potem 10. junija pa bo prišel nek nov obraz, odrešenik, ki še bere berilo pri maši, ne, tako da je prav to pravo ime za odrešenika in ta bo zdaj državo spet postavil na etične temelje, tako kot je bila postavljena pri 4. To se pravo, Tino, če jaz pa, sam sekundo še vidi, pravo, Tino, če jaz razumem, ti misliš, da je ta poteza zdaj pravzaprav to, kar se dan zgodil, najbolj koristi Marjanu Šarcu, kako? Ne, gotovo, zato ker zamegljuje. Ne? Zdaj se ne bomo ukvarjali Šarcem, bomo pač zabivali žeblje v krsto Mira Cerarja. To so začeli tudi levičarski mediji, že
ne danes, že prej, ne? Ampak danes pa še toliko bolj in bojo imeli grešnega kozla. Ker isto je bilo tudi z Jankoviča so postavili kot nesposobnega in še prej, mislim, tu gre za reinkarnacijo, ne? In politična levica, ki ima tu svojo računico, bo spet prišla na svoj račun. Čeprav je Marjan Šarec zelo nepredvidljiv in ga ne bojo mogli imeti tako v šahu, kot so imeli Mira Cerarja, ne? Še vedno pa on ne bo imel niti zdaleč toliko moči, da bi lahko kaj naredil zoper ugrabljeno državo. Jaz mislim tukaj tudi, da se motiš, da bodo Marjana Šarca bodo imeli še bolj v šahu, ker za razliko od Marjana Šarca je imel Miro Cerar vendar nekaj svojih poslancev. To, kar se zdaj dogaja, kar slišim jaz iz volilnega štaba Marjana Šarca, pa Marjan Šarec v parlament ne bo pripeljal niti enega svojega poslanca. Ne? Vseeno bodo postavili drugi, če bo seveda prišel sploh v parlament. Ampak Vili, se pravi Vili, zdaj ti si tisti, ki boš kriv za to, da bo zdaj, da jim ta maska dokončno v Miru Cerarju opadla z obraza in da se bo zdaj tukaj lahko pojavil Marjan Šarec, ali kako? Ja, ne pade, čeprav on ima boljšo možnost, Miru Cerar, da predlaga umik zakona, pa je zadeva rešena z referendumom in se ne bo več o tem. Kaj pa to pomeni? Kaj pa to pomeni, Vili? Ja, to pomeni pač, da zakona ni, ne, priznati napako in ne bo prve lopate. Čemu je bil vse ta štos, ne? Ta grozno hitenje namenjeno. To se pravi, zdaj ta drugi tir, oziroma ta drugi tir, kot ga poznamo zdaj, je zdaj za to vlado izgubljen, ne? Je, ga ni več absolutno, praktično. Ne? Absolutno. Bom pa nekaj še povedal, ne? Da ne bo časa zmanjkal na koncu. Jaz se bom zaradi tega tudi angažiral, da gremo na volitve z našimi stališči do porabe davkoplačevalskega denarja, ki so pravzaprav rak rana našega po osamosvojitevnega 25-letnega obdobja. Celotna ta kriptodemokracija na desni, predvsem na desni, ki bi lahko kaj naredila v tej smeri, je tolerirala nedemokratično ureditev, kakršna se zdaj izkazala z odločbo ustavnega sodišča. In tukaj nam nisem Miro Cerar kriv, ampak tudi razni naši kriptodemokrati, ki demokracije sploh niso uporabljali za sredstva, ampak so bolj več ali manj pristajali na oligarhije. Oligarhija danes mi, jutri vi, mi pa proklamiramo švicarski model demokracije. To bomo tudi na volilni konvenciji v petek ob 11. na Svetovnem slovenskem kongresu povedali in te stališča zagovarjali v kampanji. Zato, je pa, zato povabim iz tega mesta volivce, kandidate, ki bi na naši listi lahko nastopali, da se v to usmerimo skupaj in da naredimo en preboj skupaj z stranko novinarja Bojana Požarja in vsemi drugimi, ne? Zelo pa zgleda, kada smo zmenjeni, Madonna. Kaj? Zelo pa zgleda, kada smo zmenjeni tole, ja. Ja, nismo. Pravkar sem hotel prekin to agitacijo, nismo, tvojo video. Nismo, ampak so pač, to so spontane reakcije na situacijo, kakršna je, ne? Mi moramo skupaj stopati, ne? Ampak ne tako, da bi jaz kam pristopil, pa me ni več, ne, državljan K, bom potem še bolj v K, ne, če bi poniknil nekje druge. Zato bom nastopil samostojno na tej listi, ne, in zastopil enaka stališča kot prej. Ne bom se popustil vrščati levo-desno, pa ne kontaminirati z Janšo, kar je hotel danes Miro Cerar, zelo me je hotel spet namočati. A pred sodiščem pa kako? Na sodišču, ja. Ja, pa kaj, to je bilo vprašanje, ne vem, sodišča, kako, če si dela z Janšo ali ne, ali kako? Ja, ni bilo vprašanje, ki ga je postavljalo. To ni pravno vprašanje, ne? Pa sem? To ni pravno vprašanje, ne? Ne, on je velik politik ant. Aha, dobro. Sam še malo, imamo še dve minuti do konca, no? Jaz bo se tukaj, gledajte, Janez Janša je politik in tudi Janez Janša ima napake, kot jih ima vsak politik. Ampak Janez Janša je razen 2004, 2008 in potem enega kratkega obdobja kasneje je bil vedno v opoziciji. Ne moramo zdaj njega delati za krivega, za vse, ne, celo za vreme. Ne, ne sam to vse gliharstvo, vsi so enaki in tako naprej. Tino, ne moremo opozicije... Tino, to ni vprašanje za nas tukaj. Ne. Jaz tega ne počnem, ampak Cerar je danes hotel to narediti. Ne. To je pa poskušal in to skozi poskuša tudi moje stališče povezati z opozicijskimi stališči. Ne? Ja, no, sam tu spet, če pristajamo, da je to, da voliš Janeza Janšo, nekaj slabega in grdega. In ja, se to sem jaz rekel. Se tudi, če bi bil, ni nič narobe.
To sem danes dvakrat povdaril. Ja, zdaj pa vidi, pripoveduješ najbolj zanimive odseke tega zaslišanja danes pred sodiščem. Zdaj tik pred koncem odaje. Ja. Seveda, ja. Moram še kaj še naredili, še kaj še drugo. Dobro, sam še nekaj minuto še imamo, ampak sta pa vedno opazila, kako sta Dejan Židan, ne, pa Karl Javec že ne, se je malo distancirala od tega drugega tive, ne, oziroma od Mira Cerarja v tej situaciji. Sta ga omogočila, zelo... Ne, ne, hoče imeti zdaj v današnjih izjavah, ne? To pa ne vem, kaj sta rekla. Ja, tukaj išče ta svoj prostor pod soncem, oziroma se skuša ta iztržiti. Ne? Erjavce je prav poseben v tem, da zna vedno svojemu... Še več neč ne ve, zdaj v drugem tivu. Ja, ne, ja, ne, ne. Sam, on je tako tak, zelo hinavski politik, on vedno zna dobro, tino, tistemu, s katerim sodeluje. Dobro, Tino, smo proti koncu daje. Vili, zahvaljujem se ti za prihod, ne, verjetno imaš dan še druge televizijske obveznosti, to da ti želim še lep televizijski večer. Upam na sodelovanje, Boja. Kako? Ja? Upam na sodelovanje. Ja. In vrnemo se potem na maketo drugega tira po oglasnih blokov.